Živijo Remo Sport navdušenci, sem Alen Dejanovič, tole za mano je Megan RS275 Cup v meni seriji in tole moj današnji RS test. Izkušnji sistem Akrapovič na Meganu je zelo dober kompromis med športnostjo in vsakdanjo uglajenostjo. Glede na moč avtomobila se štiribatne Brembo zavorne čeljusti odlično obnese na tem avtu. Sedeži, ki so nameščeni v današnjem Meganu, so izredno dobri sedeži Recaro, so pa zelo dobri tudi na zaviti cesti. In se zelo dobro držijo. Pri Meganu RS275 Cup so že v serijsko opremo dodali all-ins podvozje, ki nudi vozniku več povratnih informacij in premika meje vsakega posameznika. Moj 24-urni RS test se počasi zaključuje. Megan RS s svojimi 275 konjskimi močmi mi je nudil bilo užitko v vožnji. Sedaj se pa posvetim samo še vožnji. Lep pozdrav!